Franceta Bučarja ni treba posebej predstavljati, vsem nam je znana njegova velika vloga v prelomnem času, mogoče najprelomnejšem času slovenske zgodovine. On je bil eden izmed generatorjev vsega tega dogajanja, tako kot je že gospod Rjavec omenil, je bil France Bučar v tistem času, v tistem odločilnem času tudi toliko pozoren, da si je vzel čas za to, da je obiskal Šentjur, kajti to samo po sebi ni umevno. Sej, če pogledamo, kako pogosto dan danes prihajajo ljudje njegovega tedanjega ranga med nas tukaj, sem potem lahko rečemo, da na vsake 4 leta v predvolivnem času, takrat pa ni bil predvolivni čas, ne? Tako da tukaj gre pravzaprav za eno drugačno pojmovanje politike. Lahko bi rekel, da profesor Bučar pravzaprav v ožjem smislu tako nikoli ni bil politik, zato jaz ga bom imenoval, tako kot najin stupni prijatelj Andrej Rahten vedno reče o vas profesor, kajti na neki način, čeprav vam je bila ta funkcija v nekem obdobju onemogočena, ste to vendarle ostali, ampak ne tistemu ozkemu auditoriju, ampak celotni slovenski javnosti. Profesor Bučar nikoli ni čutil neke potrebe potem, da bi bil popularen. Vedno mu je bila v spredju jasnost misli. Nikoli ni govoril v tistem ožjem smislu politično, tako da se da tolmači zdaj tako, zdaj drugače, pač po potrebi. Ne. Nikoli se ni zatekal k neautoriziranim izjavam, kar politiki delajo, ali obtoževal novinarje, da je bil slabo razumljen, pa bi lahko veliko krat kaj takšnega rekel, še včasih, ko je bilo to pravzaprav težko. Zdaj pa čisto konkretno knjigi, midva se ne bova pogovarjala o vsebini same knjige tako podrobno, ker bi bilo to pravzaprav, ta knjiga je ena izmed potrebnih knjig. Če bi midva jo lahko zdaj le spravila v najin pogovor, bi bila knjiga odveč, ne, in bi bilo mogoče to absorbirati v eni uri, približno to pa nikakor ne gre, ne, tako da je pravzaprav ta najin pogovor zamišljen kot nek uvod v branje knjige, ki je pravzaprav danes na slovenskem zelo brana, kar pomeni, da je tudi zelo potrebna in samo strinjati se je s tistimi mislimi profesorja Pirjevca, ki jih je že večkrat povedal v tej knjigi, kako zelo potrebna je. No, njena tematika je pravzaprav neka intelektualna obravnava, če hočemo, analiza, vsestranska analiza mogoče ključnega vozla slovenske zgodovine 20. stoletja, tistega, zaradi katerega so razmere pač postale takšne, kot so pozneje v večini 20. stoletja bile. To je druga svetovna vojna in tisto, kar je vodilo k dogajanjem v njej v slovenskem prostoru, to se pravi razkol na dva tabora. Ne? Včasih se Slovencu zdi, kot da je odveč, da imamo barvno televizijo, ko smo čisto zadovoljni samo s črno-belo sliko. Ne? Dva pola in vmes ni prav veliko. Ne? In bi vas morda za začetek izzval s to mislijo o tej dvopolnosti, ki se zdi na slovenskem nekako samoumevna, ki je v nekaterih okoljih tudi samoumevna, pa vendarle funkcionira drugače, recimo, ki je v Veliki Britaniji, kjer je tudi sta dva pola, liberalni in konservativni, pa v 20. stoletju namesto liberalnega laboristični, ne? V Ameriki sta ravno tako v glavnem dva pola, pa vendar so se tam uspeli izogniti recimo takšnim dogodkom, ki so zaznamovali slovensko zgodovino. Zakaj mislite, da je pri nas potem ta stvar šla tako zelo na
nož, mislim, vse to je vendarle pojasnjeno v knjigi, ampak vendarle mogoče nek sežetek, ne. Jaz vas ne bom pustil, tako kot je obljubil Tone Kuntner, da bo rekel samo stati in obstati, potem boste pa v Raščici sami govorili eno uro, ampak bova poskušala voditi dialog.